Prva mašina, ki sem jo popravil pri svojih 6 letih, je bila ravno pralni stroj. Tisti stroj je takrat bil od tete. Ne morem verjeti, da me je spustila zraven. Njen ded me tak ni hotel pustiti, pa je to vse skupaj nadziral. Ampak je bilo the best, ker mi je ratal. No in tako, danes šraufam pralne stroje, vsakojake. Danes bi vam pa vseeno rad pokazal ključne komponente v stroju, ki lahko drugače naredijo celo štalo oziroma bolje rečeno poplavo, če leti niso prav pritrjene, če preparijo, otrdijo. Govorim seveda o gumah, ceveh, dihtongah, mehih, kakorkoli hočete. Pralni stroj, ne glede na starost, na modele, funkcionira oziroma so gume pozicionirane po istem principu. Prvo imamo 2 oziroma 3 cevi, odvisno od tipa stroja, ki grejo od elektromagnetnega ventila, to je tak, ki spusti vodo v stroj, do predala za pralna sredstva. Potem iz predala za pralna sredstva gre ena taka debelejša U-cev, ki gre na boben. Iz bobna ven gre guma, torej ta širša cev, na pumpo, iz pumpe pa potem še ena siva cev do odtoka. Nekateri starejši stroji imajo tudi cev za odvod pare, ki je pozicionirana na zadnji strani. Ta tudi rada kako peno ven vrže, če pretiravamo s pralnimi sredstvi. Pri novejših strojih pa seveda obstajajo zdaj še cevi, ki grejo iz sekundarne črpalke, potem preko gume do bobna in te špricajo vodo na perilo, da se le to čim hitreje omoči, pa cev za bypass, pa cev za preliv, pa cev za preveč mehčavca, pa za jemanje tekočega detergenta, kmalu bo tak še kaka cev do Wi-Fi-ja. No, najbolj pomembno tesnilo na pralnem stroju je pa ravno ta guma oziroma meh, ki povezuje boben z odprtino za vstavljanje perila. Ta, če preperi, če se sname, če ni pravilno zmontirana, nam res lahko naredi celo štalo. Kako se to popravi, zamenjajo s čisti pas, sem tudi za vas že naredil video, tako da nič. Pomembno je pri teh ceveh, da so pravilno zmontirane, da so dobro zategnjene, namaščene in da so dobro pretočne. Kire vse cevi pa so in kako se izrihta, vam pokažem. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Torej, prve aktivne cevi, ki jih najdemo v pralnem stroju, če gremo mi zdaj pralni stroj prerešetati od glave do pet, so cevi od elektromagnetnega ventila, torej ventila za vodo, ki gre na predal za pralna sredstva. Zdaj pri nekaterih eni stroji imajo eno cev, drugi imajo 2, no tisti starejši imajo tudi 3. Pri teh ceveh je pomembno, da jih preglejujemo, sploh če imamo kak starejši stroj na vikendu na morju, ki dalj časa stoji, je vedno treba takole preveriti. Takle jih malo nagnemo in če tule takle vidimo, da so take podolgovate razpokice, je to cev treba zamenjati. Take cevi se dobijo v trgovinah z tehničnim materialom, rezervnimi deli kar na metre in si jih potem odrežemo tako, da pač pašajo noter v naš stroj. Pomembno je, zakaj jih je treba pregledovati in menjati. Tukaj gre voda pod pritiskom v predal. In če ta cev se utrga, spusti, bo ta voda, ko bo ventil to not spustil, tako da ste pipo odprli sred kopalnice brez otoka, odvisno kje je stroj, in res je lahko velik problem v gospodinjstvu. Taka cev ni težka za zamenjavo. Zdaj pri teh novejših so itak že plastične tetele objemke gor, ne? In te se sprosti na tak način, da se jih takole naven porine. Tako, evo, in se sprosti. Še preden greste to delati, je super, da si zabeležimo eno zlato pravilo. Pogledamo. Predal za pralna sredstva je tako. Na sredini je vedno glavno pranje. Eni imajo res mehčavc na sredini, ampak jaz govorim o zlatih kreacijah pralnih strojev. Torej, največji prekat je prekat za glavno pranje. Mal ožji je za predpranje, še bolj ozek je za mehčalec. Ta ima zdaj sicer 2 cevi, to pomeni, da kadar stroj jemlje vodo za glavno pranje, jemlje tukaj. Kadar stroj jemlje vodo za predpranje, jo jemlje tukaj. Kadar pa jemlje vodo za mehčalec, so pa šobe narejene tako, da oba dva ventila vklopita in potem stroj jemlje vodo za mehčalec tukaj. Pomembno je samo, da mi vemo, kadar te cevi menjujemo, katera je predpranje, pranje in mehčalec. To si zaznačimo z flomastrom
ker potem, če ne bomo mi to prav zmontirali, nam bo stroj vodo narobe jemal, ne bo nič narobe, vendar pralna sredstva ne bojo v pravem momentu vzeta takrat, ko je to treba. Skratka, ko to odklopimo, ko smo si vse zaznačili, se cev takole potegne dol. Če imate vse skupaj priključen na vodo, obvezno ventil zapreti, tukaj noter se velikokrat nahaja voda. In to je to, ko boste vi to dol vzeli, dajte kako brisačko si spodi, da vam to ne bo zalil kakih ostalih komponent. Cevi se na tak način vzamejo dol, na obeh straneh. Tako. Te plastične si lahko zamenjate železnimi, če ste face, itak da ste. Tako, in potem se vse skupaj vrne v istem vrstnem redu, seveda z novo, mehko sijočo cevjo nazaj. Tako. Potem pa se to zategne. Tako. Pomembno je, preden vi zaprete pralni stroj, seveda, to je edina stvar, kadar vam pustim, da vi pralni stroj zalaufate oziroma ga vključite v štrom, preden pokrijete vse skupaj, da ga vključite in takrat nič ne pipate po stroju in ga nastavite na predpranje, na pranje in na mehčanje, da vidite, če vse cevi držijo po montaži novih cevi. To je pa vsa umetnost, kako se menjajo cevi od elektromagnetnega ventila do predala za pralna sredstva. No, potem je tukaj cev, taka glavna, ki povezuje predal za pralna sredstva s bobnom. Ta cev je v U obliki in če ta preperi, oziroma evo, spet smo pri starih strojih in pri vikendih, če ta preperi, če se sname, ne samo, da bomo dobili po kopalnici vodo, dobili bomo tudi prašek. Sicer ploščice bodo spucane, ampak jaz mislim, da se dajo spucati na lažji način. Super je to, kar bom zdajle pokazal, tudi kako se vzame cev dol, kadar hočemo te cevi ščistiti, ko smo stroj zanemarjali pa zasmrdi. V glavnem, zdaj ta model stroja ima, pri starih strojih sem rekel, da imajo odvod pare od tu zadaj ven, ta ima narejen tako, da ima ta odvod pare, ta zračnik, kar v predal za pralna sredstva. Zato tudi novejši stroji prej zarustajo pri predalčku za prašek kot stari. Tukaj smo seveda zdaj spet pri tehle plastičnih objemkicah. Te z leti preperijo oziroma rata plastika porozna in je pomembno, da jih potem zamenjamo s pravimi, železnimi. No, kje pa si? Tule si. Tako. Evo, tole si tekle kar shranimo, da nam ne pade dol. Zdaj smo odmontirali prvo to. Odvisno od pralnega stroja, ki ga imate. Načeloma je osnova dve objemke, predal za pralna sredstva, boben. Eni starejši imajo celo te cevi zalimane in potem je treba to kupiti tisto kavčukovo lepilo, ki potem to vse skupaj na boben prime. Takrat je pomembno, da je tista odprtina dobro sčiščena. Sam povem. Ok, tu je zdaj tudi še tale cev, po domače rečeno za Uberlauf. To je v bistvu taka cevkica, ki je tle, da prestreže to odvečno vodo, ki ni šla pravilno v šobe, pa tudi, kadar pumpa meče vodo ven iz stroja, da v bistvu dobi ta zrak, da se ne matra. To je ena taka cev, ko redkoma crkne, se pa veliko zgodi, ker je tanka, da postane neprevodna in potem sam stroj ne deluje tako, bi mogel, no. Tako da to je to. Isto se jo takole vzame dol in ta cev gre na pumpo. Njih pa težko locirati, če niste sigurni, kam ta cev gre, ko ste pri stroju, če imate celega odprtega, takole malo potegnete sem in tja in se pol v bistvu vidi, kje se ta cev giblje. Potem tukaj, spodaj, zdaj za servise je narejeno tako, da načeloma ne rabimo tega predala za pralna sredstva vzeti ven, ker je treba celo fronto dol vzeti, to kontrolno ploščo in to je pol dodatno delo. Zato vam svetujem, da vzamete boljšo, slabšo polovico frenda, kakorkoli mu date pol zapir, da vam takole drži boben v stran, da lahko pridemo mi do te glavne cevi tukaj. Spet je tukaj plastična objemka, odvisno od modela, eni imajo železno. Takole jo demontiramo kot vse ostale. Tako. Evo, guma se dobi dol. Takole, si jo potegnemo ven.
No, zdaj na bobnu so pa za čuda dali železno objemko. Tukaj je križni izvijač. Jaz to raje delam z ravnim, zato ker ga dost lepše prime. In tukaj odvijemo ta vijak. Naj še omenim, ena stvar, lahko se zajebavamo, lahko si stvari poenostavimo in v tem primeru si lahko takole tudi odklopimo cevi, ki grejo iz elektromagnetnega ventila, samo zato, da imamo v bistvu to delovno območje malo lažje dostopno. Pri enih je to zelo zoprno, sploh pri kakih italijanskih strojih, oni imajo to cev tako, da gre ob strani, v bistvu ob strani stroja, ob gumi te okoli bobna dol. Tiste je pol malo težje narediti. Skratka, tole se takole odvije. Toliko, da se začne objemka vrteti in se tako s temle jezičkom, ki je tukaj, takole potegne dol. Tako. In to cev, tako kot sem rekel v obliki črke U, smo dobili dol. Tukaj noter se nabere svašta, sploh če se pere pri nizkih temperaturah, s tekočimi detergenti, če se pravilno ne dozira. To se lahko tako zamaže in tudi to smrdi. Skratka, če guma ni hin, priporočam jo vseeno vzeti dol, da se jo lahko fajn skrtaču sčisti in jo potem apliciramo nazaj na stroj in stroj bo dosti lepše dišal. Evo ga, to smo zdaj na hitro čisto, s tisto ščetko za flaše, to je the best. Zdaj tako je, pač ta cev je good in jo zdaj ne bom menil, ker pri novejših strojih itak crkne vse prej, preden bi lahko cev preparela. Pri ta starejših strojih so počasi serviserji res mogli menjati cevi zaradi dotrajanosti, kot zanimivost. Skratka, ko damo mi to cev nazaj, vseeno priporočam, da odprtino na bobnu takole še očistimo, zato ker potem bo mokra, cev se bo lepše usedla gor. Zdaj, s čistilom tukaj karkoli podmazovati, zato da bi se cev lažje gor usedla, skoraj ni potrebe, ker je ta, vsaj v tem primeru dotičnem, tako skonstruirana, da to gre enostavno gor. Ker je ta U-cev, je treba vedno gledati, da jo potem pravilno postavimo, ker če bomo preveč zamaknili, se bo zvila in bo prašek oziroma predal za prašek poplavljal. Če bo šla pa tako, se bo pa spet tukaj zvila in ne bo v redu. Skratka, mora biti v poziciji, da se naredi ta lepi U. Takle vrnemo tole nazaj. Tako. In če je guma pravilno nastavljena, oziroma cev, če je pravilno nastavljena, se mora takole vrteti. Ali pač tudi ne. In je zato super, da boljš, da vam pade dol, kot pa da ste jo narobe gor namontirali. Evo. Mora se vrteti po svojem tistem ležišču, po žlebu. Tukaj zdaj, ko je ta zapotegna cev dol, si lahko tudi slikate, pa boste točno vedeli, kako je bilo tovarniško nastavljeno. Tako. Če se jo pa takole zavrti, da se vidi, kje je potem lepi U in to je to. Objemka se zategne. Vmes seveda preverimo, da se je lepo usedla v ležišče, ker te objemke so lahko tako malo so lahko taki lisičje, prevarantke. In ko mi zategujemo, nam lahko celo cev vrže dol. Tega seveda mi nočemo. Tako. Če takole malo zeva, ni problem. Pomembno je samo, da mi cevi več ne moramo vrteti sem in tja. Potem pa gre. Torej, ta objemka. Najbolj, da se jo prvo da gor. Tako. In zdaj, pred mi objemko zategnemo, držimo to cev čim bolj, v bistvu tišimo gor proti ladlcu, da bo ta res čim bolj se usedla, čist do konca, kolikor gre. V tem primeru je tole v redu, da je plastična, zaradi tega, ker jo lahko samo takole z roko zategnemo. Toliko, da prime. Evo. Tako. In probamo. Če to drži, odlično. In seveda zdaj ostale cevi vrnemo v pozicijo, tako kot so bile.
Tako. Evo, v redu si. Aha, ne pozabimo vrniti seveda gor tudi cevi iz ventilov, ki smo jih seveda prej odmontirali, da nam je bilo lažje. Tako. To je to, kar se tiče cevi na zgornjem delu oziroma pri glavi pralnega stroja. No, pa smo že prišli do spodnjega dela pralnega stroja. Tukaj se tudi dogaja največ stvari, kajti ta cev, ki povezuje boben z pumpo, je tista ta glavna. In pri teh ceveh je treba biti zelo previden oziroma jih redno preverjati, sploh pri starejših strojih, da le te ne postanejo preperele. V takih primerih, isto kot sem prej kazal, se takole cev nagne in se pogleda, če se naredijo strije. Strije na cevi izgledajo nekako takole. In če cev izgleda tako, pomeni, da je potrebna menjava. Kajti, to bo s pranjem z vodnim kamnom, z treslaji, ko boben skače ob centrifugi, enostavno se utrgali. In če se ta cev utrga, sploh pri starejših strojih, oni še nimajo umetne inteligence, v tem primeru damo umetni inteligenci svoj prvi plus, se zgodi, da bo stroj enostavno, voda ne bo tekla noter, on bo kar nalivo in vi boste imeli poplavo, bajt in zavarovalnica dvomim, da bo to krila. Skratka, ta cev je zelo pomembna, da je dobro nameščena in da se jo redno preverja. Potem pa, ko smo že tukaj, je tudi ena mala tanka črevčica, ki pa je zadolžena za v bistvu prenos tlaka do presostata oziroma nivojskega stikala, ki javi možganom stroja, kdaj je vode v bobnu dovolj. Kadar ta cevka preperi, to izgleda nekako takole, kje pa imam, da kje imam pokazati, evo je, kadar izgleda nekako tako, ta cevka prepušča zrak. In spet, stroj bo mislil, da ni tlaka dovolj in bo vodo nalival, tako da bo začela teči čez predalček za prašek ven. Včasih se niti to ne vidi. To tudi pokažem v enem izmed ostalih videov, kako diagnosticirati napako na presostatu, ampak kadar je potrebno menjati to cev, se jo locira na pralnem stroju, ki je. Presostat je vedno v višini zgornjega dela, torej tega elektromehanskega, in potem se jo poišče. Eni stroji imajo to tanko cev montirano, torej na cev, ki gre od pralnega kotla do lužne črpalke, nekateri imajo to locirano takole ekstra z eno mini objemkico, ki se jo lahko takole kar s prstom vzame dol in se ta cev odmontira in potem nova zmontira nazaj. To je vsa umetnost. Tudi C-cevi se kot cevi za dovod vode kupijo na metre. In enostavno vzamete si jo več in potem jo zrežete na pravilno dolžino in to je vsa umetnost. Zdaj pa gremo mi odmontirati cev od pralnega kotla do črpalke. V tem primeru tukaj je zdaj vijak. Na novejših strojih, ki imajo plastično kat, je to še lažje odmontirati, ker to gleda vse na ven, da je čim lažja montaža v fabrikah. Takole objemka se odvije na bobnu. Matico v bistvu tako zraven priprimemo, to je seveda mogoče pri malo starejših modelih, pri novejših so itak že te klipsne na razteg z kleščam. Potem vse skupaj tako razrahljate, ker to se res zažre noter v gumo. In takole se vzame dol. Potem imamo tukaj še eno, ki gre na pumpo. V tem primeru ta je ravni vijak. Naj še samo omenim. Tole je pač pralni stroj, ki je bil narejen v zlatih časih in zato ima odprtino. Zato lahko jaz to delam kot gospod, takle, super. Pri novejših strojih te odprtine ni in zato morate stroj nagnati nazaj, da prijete spodaj, si date en tepih, polšter in to v ležečem položaju šraufate. En vam pa obvezno mora držati stroj, da ne bo ki padel po vas. Razen če čakajo na vašo jerbijo, to pa ni moj problem. O glavnem, tole se potegne takole dol in zdaj se cev zamenja. V tem primeru ta cev je v redu. To je pa primer cevi, ki ni ok, kot sem pokazal prej.
Super stvar je, na isti način, kadar, ne vem, se doma perejo modrci ali pa zaide kak zokn v boben, se na isti način lahko tudi odstrani tujek, ker imamo zdaj dostop do spodnjega dela stroja, kjer je grelec in gremo tako s prsti noter in lahko lociramo tujek, vkolikor tam je. To je super. Ne rabimo celega stroja razdirati. No, ta stroj seveda tujka nima, ker pripada meni. Ampak ja, vkolikor se karkoli nahaja noter, skozi to luknjo od te cevi se lahko potegne vse ven. Lahko z špilo, z štrik iglo, z špikcankam, skratka nekaj, kar je. Prsti so pa itak najboljši bili in bodo. Potem, ko dajemo gumo nazaj, je pomembno, seveda si takole vse pripravimo, da je to vse tako, kot mora biti. In potem jo nataknemo gor. Guma se mora res dobro usediti v ležišče. Seveda pol takole se zgodi, da se tole takole malo zvije, ker zakva bi bilo enostavno, če ne rabi biti. Tako. Ne, seveda. Takole si je lahko malo takole človek zvije tole. Ker guma ti pa nas ne bo zabavala. Vse je prav, kar imejte ta attitude. Evo. In, ko jo gremo mi montirati in zategovati, je obvezno, da jo po celem premeru z roko držimo gor in zategujemo vijak. Sploh pri teh modelih rabi v bistvu to, da skozi to gumo tišimo gor, da nam jo ne bo objemka, medtem ko jo zategujemo, vrgla dol. Tako, vmes, ko zategujemo, probamo, če vse lepo teče. A ne? Evo, super, kaj se mi je naredil? Točno to se naredi. Da, ko zategujemo, objemko je takole vrže dol in če nismo previdni, se bo tole zgodilo med samim pranjem. Torej, postopek se mora ponoviti. Evo. Pa to je to. Tole se natakne nazaj zdaj. Če si jo še malo odtegnete, ni čist nič narobe. Toliko, da pride vse skupaj gor. Tako. Drži. Ko ste že pri tem, nič ni narobe, če se pogleda še filter. Zakaj sem to zdaj tako dol vzel? Zaradi tega, ker ti filtri niso več dobavljivi. In če se ga vleče, zato se lahko navoj utrga, zato sem to naredil tako, da nimam pojma, kako se filter vzame ven. V glavnem, to se mora očistiti pod tekočo vodo in potem se vse skupaj lahko vrne nazaj. Naj še omenim, tako gumo se lahko tudi namaže z vazelinom, z glicerinom, s kako dnevno nočno kremo, ko se jo ukrade iz police v kopalnici. Potem se vse skupaj aplicira nazaj. Tako. In se zategne. Kako se pa menja odvodna cev, pa mislim, da je logika. Locira se, kjer je siva, tam, ko je objemka, se jo odtegne, cev se potegne ven, aplicira se nova cev in se zategne. In to je vsa umetnost, kako se menjajo oziroma popravijo, očistijo tesnila na pralnih strojih. Zdrave in vitalne cevi na pralnem stroju pomenijo zanesljiv pralni stroj. Redno naj se vzdržujejo in pregledujejo, da ne pride do kakšnih zapletov ali poplav. Cevi na pralnih strojih, če se da vzdrževati. Itak, da se jih da. Se vam je dopadel video, ne? No,
Ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.